spoštovani gledalci in gledalke, da predstavljate si, koliko časa jaz preživim za knjigam in brskam in raziskujem in mi je fajn, to rada počnem, to je moje poslanstvo in res uživam v tem. No, danes bomo govorili o magneti, ampak zdaj pazi. 3500 let nazaj so ljudje uporabljali tole zdravljenje z magnetnimi polji. Med drugim je o tem pisal in govoril in uporabljal tudi Hipokrat in Aristotel. In zanimivo, Kleopatra je celo uporabljala tak magnetni trak, ki ga je imela zato, da je privabila dobre misli in pa da si je lajšala migrene, ker je imela obožica kar precej stvari na svoji glavi. No, danes pa je v moji družbi gospod Andrej Breznik, ki pa kar se magnetov in magnetnega zdravljenja in magnetoterapije in vseh teh polj še kako dobro spozna. Lepo pozdravljeni in dobrodošli. Lepo zdrav. Zdaj, zemljino magnetno polje, to je pa izvir vsega tega, ne, da stvari lahko potekajo. A nam lahko zaupate mečkeno več? Vi ste inovator, svetovljan, poznate te stvari. Dajte nam tak po domače povedati, da bomo vsi razumeli. Z veseljem, torej. Poglejte, temu, kar ste že povedali, bi dodal pravzaprav, odkot sploh beseda magneti. Namreč, grški pastir po imenu Magnus si je ob bolečini, ki jo je imel na kolenu, prislonil kamen, ne vedeč, da je to pravzaprav magnet. In potem so pravzaprav grški filozofi uporabili, zapisali in tako dalje. In takrat se je začelo govoriti o zdravljenju, odnosno pomembnosti magnetnega polja. Torej, ne poznamo umetnih in naravnih magnetov v tem smislu, da bi bilo magnetno polje kaj drugačno od naravnih magnetov ali pa zemljskih magnetov. Zemlja sama ima v sebi pravzaprav svoje jedro, ki je železno in to ustvarja pravzaprav električno napetost. In magnetno polje je vedno posledica električne napetosti. In torej magnetno polje Zemlje se nekako izraža v nevidnih silnicah od severa proti jugu. In malo kdo ve, da je pravzaprav najpomembneje za človekov organizem, odnosno za te osnovne celice pri človeku, da dobijo tudi impuls magnetnega polja Zemlje. Tega pa se dobi ne, kadar se miruje, ampak kadar se giblje. In kadar se giblje, praktično prečimo silnice magnetnega polja in ob tem prečenju te silnice zadevajo v vsako celico človeškega telesa, organizma torej, in s tem dajo potreben naboj, ki mora biti na opni celice. Torej, s tem seveda dobi tudi od naboja tudi vsaka celica svoje lastno magnetno polje. In če si predstavljamo, da je pravzaprav nekje od 50 do 70 milijard teh celic gre vsa komunikacija pravzaprav na osnovi magnetnega polja. In prve težave, ki so jih zaznali pri astronavtih, so bile pravzaprav znanstvenikom nejasne. Povprašali so profesorja, slovitega profesorja Kafko, ki je delal za NASA, in s preprostim vprašanjem je pravzaprav tudi odgovoril na te težave. Kaj je tam zgore astronauti, kjer so je in česa ni? In torej, vsi so bili enotni, da tam ni magnetnega polja. Zato so bili pravzaprav zelo utrujeni in izčrpani. In v novejšem času po tej ugotovitvi seveda imajo ustvarjene svoje lastno magnetno polje. Kajti človek, bi rekel, ko zboli in leži v postelji, ni logično, ker je v dobri, topli sobi, dobri postelji, ob dobri hrani, ob dobri postrežbi, če hočete, pa vendarle izgubi vso energijo. Torej, izgubijo zato, ker ne giblje, ker se ne giblje v magnetnem polju. In seveda tudi okoliščine, ponavadi ali dostikrat, zmotijo in popačijo to magnetno polje Zemlje. Recimo vse te stavbe, betonske bloki, ki so armirani z železom, torej tako imenovan železo-beton, pravzaprav preprečuje in na nek način
dela iz tega neko Faradejevo kletko. Tako da v tem teh prostorih ni magnetnega polja, zato je bila moja misel vedno, kako pravzaprav omogočiti tudi tistim, ki ne gibljejo, ki iz kakršnih koli razlogov ne morejo hoditi uro časa ali uro pa pol, da se pravzaprav te celice napolnijo, da tako rečem, z impulzi magnetnega polja. Ukolikor gremo s kolesom, je to že v pol ure, na trampolinu pa je to v 10 minutah. A veste, kako sem jaz vedno uživala na gugalnici in potem sva se midva enkrat srečala in ste vi meni rekel, ja, pa to je ful fajn, ne, pa zdravo za telo, ne, gugalnica gre sem in tja. In zdaj se zmerka vidim gugalnico, še z večjim veseljem grem na njo. In potem se tam gugam in kar ogovorim tam mamice, ki sicer otroka svojega, ne, porivajo tam na gugalnici. In pa še mamice grejo se gugat, ne. Tako da širim to besedo in znanje, ki ste mi ga predali. Zdaj že kar eno leto mislim, da nazaj. Res je. Poglejte, jaz sem bil sam začuden, kako da v indijskih vaseh, torej, kjer zime ne poznajo, vročine pa so hude in je gibanje iz tega razloga omejeno, torej vsaka vas ima gugalnico, na kateri sedijo kar po štirje, torej in ima vas svojo centralno gugalnico, torej in v tem nihanju, v tem guganju pravzaprav prečijo magnetne silnice zemlje in dobijo potrebno energijo. Torej, zagovarjam in bi rekel, sem prepričan v to, da človek, ljudje, ki živimo v tem materialnem svetu, torej, da moramo neke stvari pač upoštevati in se stvarem ne moremo izogniti. Sprejel sem vašo vdajo danes od začetka in v celoti bi se strinjal z vsem, kar je bilo povedano, ampak vendar le pogrešam stvari. Namreč vsi odnosi se vendar le gradijo na stvareh. Ne? Ali je to hiša, ali je avto, ali je miza, ali je kaj drugega. Torej, sodoben človek je navajen, da uporablja stvari, torej, in na stvareh razvija tudi odnose. Zanimivo. Kaj pa se sicer, tole me zanima, kaj pa se sicer dogaja z magnetnim poljem zemlje? Jaz sem brala ene stvari, da nekako ni več tako, kot je bilo nekaj desetletij nazaj. Torej, desetletja so pravzaprav prekratek čas, ne? Okay. Ampak govorimo o 100 letih, tu pa se morda že kaj pozna, ne? Vendar le, v osnovi je magnetno polje zemlje še vedno dovolj močno, seveda je pa zmanjšano, to je res. Namreč ampak tu govorimo lahko o 100 tisočih let in tako dalje, ali morda tudi milijon let, ne? Vendar ta zadeva seveda počasi popušča. Popušča pa tudi zato, ker človek spreminja celo površino. Ne? Če pomislimo, koliko rudnin, kako se te geološki pogoji spreminjajo, seveda se spreminja tudi magnetno polje zemlje. Ampak vendarle še vedno vodi ta svet, bi rekel, v osnovi, saj kar zadeva informacije, prenosa informacij potrebnega v življenju, je to zagotovo na osnovi magnetnega polja zemlje. Vi ste kot slovenski inovator že kar nekaj časa nazaj iskali torej različne rešitve za tiste, ki zaradi kakršnega koli razloga ne morejo ravno hoditi okrog in krepiti to svojo magnetno polje. Koliko časa nazaj je bilo to, ko ste začeli razmišljati v tej smeri? Moram reči, da je torej, da bi se strinjal z neko tezo, ki pravi, da ni naključja brez načrta in ni načrta brez naključja. Mm-hmm. Torej, seveda imam v mislih knjigo Psi. Mislim, da sem po naključju že zelo zgodaj naletel na priložnost in tudi po moji osnovni poklici sem pravzaprav strojnik. Vendar le me je odneslo v medicino. Namreč eden od nemških zdravnikov, slovitih in dr. Just, je našel enega od mojih izdelkov in me povabil k sebi. Rekel mi je, dvomim, da se vi sploh zavedate, kaj ste napravili. Namreč videl sem, da je bila ta stvar izjemno pravzaprav v Sloveniji razgrabljena, tako rečem. Torej, redki so bili izdelki,
ki bi imeli tako uspešno sprejem pri ljudeh, torej, in celo v tujini. No, in potem pa seveda sem 7 let s tem zdravnikom sodeloval in globoko, torej bil svojo univerzo za fizijatre in fizioterapeute v Garmisch-Partenkirchnu. No, in tu me je pravzaprav podučil o vseh zakonitostih, ki jih zahteva celoten sistem, lokomotorni sistem in kaj je pravzaprav bistvo fizioterapije. On je gradil in je razvil zelo široko tezo o sedenju in seveda povedal je, da se pri sedenju hitrost krvi v žilju zmanjša kar za 2/3. In da je gibanje torej zelo pomembno, pomembno pa je tudi magnetno polje. In on mi je pravzaprav svetoval, poskušajte nekje vgraditi magnete, torej, ki bodo delovali tudi, kadar človek ne more teči, kadar se ne more sprehajati, kadar ne more voziti kolesa in tako naprej. No, in v tem sva uspela. Moram povedati, da v Sloveniji se s tem ukvarja in si pomaga zagotovo 10 000 ljudi. To ni malo. In če bi vzeli na populacijo slovensko 2 milijonov, torej si lahko predstavljate, kakšna številka je to pri 20 milijonih, pri 200 ali celo pri 2 milijardah. Gre za to, da so neke stvari zelo preproste in da naša misel, ki nesporno deluje, in jaz sem prepričan, da je to tudi energija, ampak vkolikor nima pretoka, vkolikor ni cest, se pač ne morete voziti. Tako pač je. Torej, eden od pogojev je tudi to in magnetno polje, bi rekel, ima neverjetno veliko vlogo. Torej, v izdelku lahko tudi pokažem, torej, kaj meri magnetno polje. Preprosto ga izmeri kompas. Mm-hmm. Tukaj imamo kompas, ja. Ne? In kompas nam kaže, torej, sever, jug, to je vsem poznano. In ko približamo magnetno polje, vidimo, kako se pravzaprav igla premika. In predstavljajte si, kako majhna je pravzaprav celica v človeškem organizmu, torej mikroskopsko majhna, ne? In kadar to dela, torej takrat seveda tudi dela red v krvi, torej prestavlja tudi vse krničke, ki vsebujejo železo. Torej, lahko bi to demonstriral z eno preprosto zadevo, to sta 2 kroglici. Ja. In pogledajte, kroglica predstavlja pravzaprav recimo človeško celico, odnosno krvno telesce, ki je v krvi, recimo rdečo. Vkolikor postavimo te kroglice na črno, poglejte, vedno se obrnejo zaradi magneta skupaj. Aha. V katerokoli smer jih postavimo. Aha. To pomeni, da na nek na tak način pravzaprav magnetno polje dela red. In v krvi postavi, da tako rečem, vse tiste elemente, torej krvničke, ki jemljajo, ki oskrbujejo celice v vrste, niso več, bi rekel, v skupinah. Se ne gnetejo, kri zaradi tega postane bolj tekoča. Namreč, kadar celice brez nekega reda se prerivajo, da tako rečem, zgubijo na svoji elastičnosti, se tudi spojijo in kar naenkrat iz stanja sol tekočega preide v stanje gel. In takrat seveda se poveča pritisk in tako dalje, takrat se začnejo težave. Torej, magnetno polje ima že v samem krvnem obtoku morda najhitrejši in nekako največji učinek. Zelo zanimivo. Pravzaprav je tako zelo preprosto, ampak mi smo taki neverjetni, ne, znamo si zakomplicirati vse stvari. Ja, res je, pa vendarle
smo dojemljivi tudi za rešitve. To je pa in tudi ljudje res. Radi sprejmejo rešitve. Torej, jaz sem razmišljal o kolenu. Torej, mnogo ljudi ima težave s koleni. Obraba torej, iz preprostega razloga, ker logistika, ker so krne žile, morda je... Zelo obremenjen sklep, nasploh, ne? Pa sploh, ne. In praktično ne obstaja nek mehanski del in seveda zdaj je tu tudi magnetno polje. In ko gremo mi preko kolena, zelo narahlo, torej niso potrebni nobeni pritiski preko kolena, ga s tem oskrbimo. Vse celice v tem področju delujejo. Torej, zelo preprosta zadeva in zaradi magnetnega polja ni potrebno pravzaprav nobenih pritiskov, ampak preprosto samo gibljemo, toliko da koža to občuti. Seveda, koža, to vsi vemo, je največji človeški organ. Tako. No in dostikrat zanemarjen, ne prepoznamo, kdaj je koža suha in vse to, kar sem govoril o koži, torej tudi v smislu lepote, recimo, da je pri ženskah lepota morda celo na prvem mestu. Čeprav se mi zdi, da izraža zdravje, ne? Torej, da je osnova vendarle zdravje. Če je človek zdrav, je tudi lep. Mislim, tista ta prava lepota, ne? Ja. Se mi zdi, da bi mogla priti od noter. Ne? Pa ne govorim zdaj tukaj o karakterju, ampak govorim o tem, da če so zdravi organi in vse ostalo, imaš zdrave lese, zdravo kožo, vse skupaj je veliko bolj zdravo. Ne? Je pa res, da pač ponudba je vedno večja, kar se tiče takih in drugačnih lepotnih operacij, ki postajajo vse cenejše. Ne? Ampak to ni to, ne? Sej ljudje sami vejo, da niso to ta prave stvari. S tem se v celoti strinjam. Ne? Torej, gre za to, da se čudim, kako malo se pravzaprav magnetno polje uporablja. Ne boste verjeli, ampak ne obstaja masažnika za lice z magnetnim poljem, razen tega. Torej, ne obstaja. To pomeni, da so vsi neki trendi v neko smer pravzaprav zavajanja, da mnogo stvari ne išče, umetno ustvarja neke potrebe, da tako rečem, ne? Ampak ne sledi potrebi človeka, torej ne spoštuje nekih osnovnih zakonitosti in pri tem so te stvari še kako pomembne. Ne? In recimo neka blaga masaža, seveda ob zavedanju, gre za to, da je stvar, ki praktično podpre tvojo misel. Jaz se strinjam, da je misel tista, ki je močna in ki nekako pravzaprav vse usmerja in tudi določa in tudi vodi, ne? Ali se saj dogovarja, če tako malo poenostaviva z dušo, razum z dušo. Ne? In seveda, nekoč sem slišal, ne? Da kadar se čustva in razum dogovorita, pojedinita, takrat se čudeži dogajajo. Si razum maš, meni roke, torej mane roke, tako, ne? Razum si mane roke, duša pa poje. Duša pa poje. No, ampak koliko časa je treba recimo potem, ne, se mečkrat božat, pa to, ne? A to treba pol 10 ur? Odlično vprašanje. Poglejte, dobra magnetno polje, sem rekel pri trampolinu, sem vam rekel 10 minut. Torej, odvisno od nihanja v magnetnem polju. Tudi pri guganju, ukolikor je gugalnica kratka, torej je v 10 minutah že ta učinek dosežen. In tudi, kadar si človek to magnetno polje ustvarja sam, to lahko stori že v 10 minutah. 10 do 15 minut, seveda pa lahko to tudi ponudi in da v svoje okolje, v svojo bližino, v svoji družini, svojim staršem, svojim otrokom, morda najprej svojemu partnerju. Torej, to je tudi stvar, na osnovi katere se mnogi odnosi odvijajo. In ob tem magnetnem polju se vse misli in vsa informacija bolj učinkoviti. To sem prepričan. Kleopatra je za to imela, ne? Ko sem jaz brala te zapiske, mi je bilo uno,
Za privabljanje dobrih misli in lajšanje migrene. Ne? Je bilo neverjetno, ampak ja, pravzaprav vse smo govorili o tem, oziroma več čas govorimo o tem psihofizičnem pogledu, ne? Holističnem celostnem pristopu. Poglejte, od 10.000 ljudi, ki uporablja masažo in magnetno polje, torej imam ogromno primerov, prav konkretno se spominjam gospe iz Istre, ki je 8 let trpela za migreno. Torej, kdor migrene ni doživel, tega ne more razumeti. Zato tudi jaz ne morem. Mene nikoli ne boli glava in ne vem, kaj je to migrena. Sem pa srečal ljudi, ki pravijo, da je to peklensko, da so bolečine, da je življenje. Torej, po 8 letih ob uporabi preprosto je bila neizmerno hvaležna, ni imela več migrene. Torej, včasih so te premiki, pri teh premikih potrebne tudi stvari. Torej, v to sem prepričan. V to ste prepričani. Ja, odlično. En tale set ste dali nam za popotnico, ne? Ja, videl sem, kako ste aktivni in kako pravzaprav vam vse stvari nekako v tem magnetnem polju funkcionirajo, kar pomeni, da se dosti gibljete in ker greste na pot. Torej, je to, če pa bo komu slabo slučajno, ja? To pa sem se tako spomnil, priznam. No, ne, super. Pa je to, ukolikor bo vrtil v roki, vam garantiram, da mu ne bo slabo. Evo, in vam dam še tega. To boste pa osrečeni. Odlično, tistega, za prvi sedež. Vprašajte tistega, ki težko prenaša vožnjo. Ja? In ukolikor, in to dajte tistemu, ki potrebuje. Odlično, super. To pa je... Govorimo seveda ne, o našem potovanju v Dolino Bosanskih piramid. V četrtek ob 11. zvečer gremo iz Ljubljane in imamo že kar nekaj daril za naše, za naše gledalce, ki greste torej z nami. In tole bo absolutno zadeva, ki bo na prvem sedežu. Ne? Ponavadi je bilo tako, ne? Da gre tiskamo je slabo, da gre na prvi tako, sedež sedet. Tako, ne? Tako. Pa evo, zdaj bo pa še tako, tole vrtel zraven. Tako. In ukolikor bo dvema, naj si pa sposodi tam. Naj si pa sposodi, vsak par minut. Najlepša hvala, gospod Breznik, za to, da ste nam takole na preprost in zanimiv način orisali tole magnetno polje, ki je mogoče marsikomu bilo zdaj mečkeno neznano, ampak vendarle, enostavne stvari so tiste, ki so preproste in hvala vam za tale prispevek. Hvala tudi vam, pa še kdaj. Takole, no še kakšno informacijo boste našli tudi na naši spletni strani www.klepetobkavi.si. Jutri pa ne zamudite predavanja. Hvala lepa.